poštovani obiskovalci, poštovani Lionsi. Glazba nas spremlja skozi veš čas, skozi naše življenje, pri mnogih društvenih ali osebnih dogodkih. No, danes večer bo posvečen posebej poslanstvo našego, ali posebej ima namen ta večer, da pomagamo tistim, ki so v stiski, tisti, ki so zaradi bolezni ali nesreče ali v taki stiski in ki recimo so socialno šibki. V imenu Lions kluba Rogaška Slatina, ki že deluje 13 let, želim vam prijeten in lep večer.